Živijo, ga boste kaj žurali čez praznike? Če ste oseba, ki ga rada žura, ki ima dobro, rada dobro zabavo, vas vabim na en poseben dogodek. To bo ta petek 28.12. v pivnici As, kjer bo večer na temo bivše diskoteke Afrika Trebnje. Lastnik bivše diskoteke sem bil jaz, to je bila diskoteka, ki je super laufala. Prepričan sem, da 99% ljudi, ki je hodilo v to diskoteko, ima zelo lepe spomine. Verjamem, da to lahko potrdijo. Če kdo to lahko potrdi, naj spodaj v komentar napiše. Jaz sem prepričan, da vas je veliko takih. Tako da to bo ena taka zanimiva žurka. Da bo vse skup še bolj zanimivo, sem se pa pač z tem lastnikom pivnice As dogovoril, da tudi jaz tam delam kot natakar. Delala bo še ena natakarca iz Afrike, Nataša je ime, tisti, ki je poznate, veste, katero mislim. Tako da mislim, da bo en super žur, tako da če pridete v pivnico v petek 28.12., za šankom poište mene, pa naročite pri meni, da bom naredil čim več prometa, pa prosim, ne mi komplicirati s kakšnim takim pijačem, ki jih ne poznam, namreč že več kot 10 let nisem za šankom delal, sem pa v času Afriki kar dosredno delal za šankom, pač ker me to veseli, tudi sem v pivnico As ne grem delati, zato da bom zaslužil, čeprav bom dobil plačano kot ostali kelnari, ampak zato, zaradi zabave, da bo lušno, da bo žur, da vidim koga, ki ga že dolg časa nisem videl, tako da prite, jaz sem prepričan, da se bom imel super. Živjo, upam, da se vidimo.